Nahajamo se v Muzeju usnjarstva v Šoštanju, v zgornjem nadstropju, kjer domuje razstava Olimpije Košarkovskega, našega priznanega lokalnega umetnika, ki vsekakor sega mnogo daleč čez meja naše lokalne skupnosti. Razstava je bila odprta prav na dan slovenskega kulturnega praznika. Ponazarja pa se vede umetnikov prehod od ikonopisja do slovenske ljudske dediščine in zapisov slikarjev starih zgodb. Z nami je danes umetnik Olimpije Košarkovski in z njim bomo seveda spregovorili nekaj besed. Olimpije, en lep pozdrav. V slovenskem prostoru oziroma v lokalnem prostoru te zelo dobro poznamo. Kot športnika, umetnika, nenadkriljivega, energijsko napolnjenega človeka z veliko idejami, očeta, moža, dedka. Kaj je še tistega, kar pravzaprav ti si? Ikonopisec ali ustvarjalec slovenske kulturne dediščine? Ja, prvo moram povedati, da sem ikonopisec, da to izhaja iz moje domovine Makedonije. Tu, ko smo v muzeju, ko razstavljam tupanske končnice, so pustili na mene vtis pred mnogimi leti, pa sem začel zbirati te slikice, pa vse zgodbe, vsaka panska končnica dejansko ima svojo zgodbo. In to me je tako prizadelo, da sem mogel začeti ustvarjati. Z ikonopisje, ko delam, se pogovarjam za ikonami, da so to bili neki svetniki, ko so nekaj dobrega za naroda naredili. Druge strani, druga domovina, Slovenija, sem pa začel panske končnice delati zato, ko so zelo, zelo hudo mušne, izgodovinske, izkaje iz zgodovine, ko ne more Slovencem noben im ukrasti. Jaz sem si pa to zaželel in tak sem jih začel stvarjati. Panske končnice pravzaprav predstavljajo zelo globok uvid v življenje preteklosti slovenskega naroda. Da se lahko umetnik poglobi v to znanje, ni zgolj slikarska umetnost oziroma slikarska veščina, ampak tudi znanje in pa poznavanje zakonitosti panske končnice. Prej, ko sem začel slikati, sem začel, kako bi to začel stvarjati. Sem videl veliko, sem bil parkrat v muzeju, sem videl v Ljubljani, ko je čerka bila v službi v Ljubljani 4 leta, vsako soboto, vsako nedeljo sem šel v Ljubljanici, ko so prodajali tudi panske končnice. In na tak način sem tudi mere vzel, pol sem pa začel literaturo brati, kako nastajajo, na kake deske. Pol se je pa to začelo, ena po ena so se začeli ustvarjati. Zgodba s čebelami in s čebeljakov je prav posebna zgodba. Mogoče je seveda za izhodišče slikanja panskih končnic in seveda za gledalce, pomembna je tudi ta. Čebelnjak je bil od Jožeta Vogrinca. On je dejansko lansko leto, ni ga več med nami, nas je zapustil. Predtem sem se jaz z njim začel pogovarjati, pa sem mu predstavil mojo vizijo, kaj bi naredil s tega čebelnjaka, ko je že bil v fazi propadanja. Vse se je rušilo, ko sem mu pol povedal, je pa takoj povedal, je rekel, če pa imaš tako nameno, pa čebelnjak je tvoj. In tako sem začel obnavljati to orodje, kaj so rabili čebelarje, sem najdel v čebelnjaku, pa nič nisem zavrgal in to sem dal vse na stene, da izgleda. Pa zunaj sem naslikal panje, pa panske končnice na čebelnjaku. To pomeni, da je čebelnjak naša šoštanska dediščina. Ja, seveda, se dejansko ga nisem jaz za sebe delal. Najbolj me veseli, ko pridejo otroci, pa ko gledajo tam panske končnice. To dejansko to je zgodovina slovenstva. Ne? Kaj predstavljajo končnice oziroma zgodbe na teh prikazanih poslikavah? Čebelnjak dejansko se nahaja izpod Šoštanjske cerkve svetega Mihajla. Jaz se spomnim, ko sem prišel v Slovenijo, sem stanoval v barake gor,
pa se spomnim kulturnega doma, pa se spomnim cerkve i to sam hotel tudi ustvarati na Panjske končnice. Družmirje je bila, tudi se spomnim, družmirje, ko sem tudi dejansko sem se učil po stari cesti voziti od Šoštanja do Družmirja. Sem bil z našega dedija tudi na zamno veselico v Družmirje. I zato sem hotel naslikati teta lepa vas, ko je bila Družmirje, nekoč, pa pokopališče, pa cerkva, pa kulturni dom, pa tu je začetek nastajanja jezera. Ne? Zdaj to Družmirje več ne obstaja, je nastalo veliko jezero. Imamo eno najbolj globoko jezero v Sloveniji. To je kulturni dom, tu je cerkva svetega Mihaela, tu je pokopališče, tu se pa začne naprej proti Družmirja. Ne? Potem sem tu nasliko rušenje cerkve, ko se je cerkva predstavila na Podhrastniku. Ne? To za spomin i opomin našim generacijam, da smo imeli nekoč lepo vas, pa da se moramo zavedati, da še znamo prisluhniti za take zadeve. Tu sem hotel Antona Janša, prvega učitelja čebelarstva na Slovencem. Sem ga naslikal tako v panju, tako se mi je zdelo, da najbolj paše i tako sem ga upodobil. Ta slika pa, ta panjska končnica, to so večje formate, sem pa naslikal, kako je nekoč kmet. To zgodba, ko se vozi, ko ga vozijo kužki. Seveda, panske končnice so vedno tudi hudomušne, povezujejo življenje ljudi, povezujejo seveda živali in vsakodnevna opravila, ki so jih ljudje opravljali. Ja, seveda, ta gospodar se je torej znašel na psu, dobesedno. Zdaj pa poveva še nekaj o okvirjih. Ti okvirji so vzeti iz pana oziroma iz čebelnjaka. Ko sem saniral čebelnjak, sem te okvira najdel, ko je bilo 10, pa nisem jih hotel zavreč. Pol mi je ta ideja začelo, da je to nastalo. To je zgodba. Panje so pa stari od 1965. leta. V tretjem oknu panskih končnic lahko vidimo življenje ljudi v preteklosti. Od zgodb kralja Matjaža vse do treh kongresnih cesarjev, o katerih nam bo naš umetnik povedal več. Mislim, zanimljiva zgodba bi bila to, ko je prihod Napoleon, ko je prišel v Slovenijo. Ne? Francoski vojaki so radi ga tudi šluknili. Ne? Pa so zaspali, to pa slovenski kmet ziblje Napoleonovega vojaka, ko je zaspal, ko so se ga napili. Ne? To je, mislim, taka lepa zgodba. Dejansko tu je zgodba v čebelarju, ko je bik napadal čebelarja, pa mu je podaril lestev, tako da je dol padal. Ne? Druga zgodba, to je mletje sadja, ne? Ko so prešali dejansko kmeti. To se in zdaj dogaja v našem okolišu, ko je velik. V našem okolišu je najbolj značilno, da se je toket spilo. I dan danes ga delajo, pa vsi so veseli, da ga spijajo. Panske končnice so vendarle tudi prodajna razstava, mar ne? Ja, seveda, seveda. Bilo, kjer hoče ji dobiti, naj se naroči, ni problem. Če je kakega eksponata ni tu, ga bomo pa naredili. Če se obrneva za tvoj hrbet, zdaj sva se že obrnila za tvoj hrbet, zgodba je taka, da ni dobro, da nam skače kdo za hrbtom, pa vendarle hudomušna pripoved vseh teh štirih končnic. Ja, zelo, zelo hudomušna. To je hudič pelje ženske spodnice na prvi. Tu pa nekoč, kako so se ženske borile. Tu je pa vesela družba, na teti panski končnici pa ženske kuhajo juho od moških hlač.
Torej, končnice, ki so izjemno hudomušne ob večerih in nasplošno ob dnevih oziroma ob zimskih večerih, so se ljudje lahko zabavali z zgodbami, si pripovedovali zgodbe in seveda kreirali nove ustvarjalne zgodbe za naslednje končnice. Motivika panskih končnic našega četrtega okna pripoveduje novo zgodbo. Zgodovina kmečkega življenja, ko so kuhali žganico, dejansko je bilo to praznik pa veselje. Pa so tudi raztegnili harmoniko, da so se veselili, pa tudi malo so ga cuknuli, ne? Da so probali, kako žganje so spekli. Ne? To je iz lovskega sveta, iz gozdnega sveta, ko je divji petelin naslikan. Tudi sem ga, se mi je kar fajn zdelo, da sem ga naslikal. Ne? Ta panska končnica prikazuje, kako en gospod, en veliki čebelar, da je imel enega velikega čebelnjaka, je užival v tem, pa skozi je opazoval, kak čebele medijo. Čebele in pa med, čebelarjenje je na slovenskem stara tradicija, pomembna tradicija, ne nazadnje je bil prvi dvorni čebelar Slovenec. Kje umetnik ustvarja svoje panske končnice oziroma svoje ikone? Imam en majhni atelje, zelo, zelo nabite, zdaj mi primankuje prostora, zdaj bi mogel imeti še dvakrat večji toliko prostor, ko vse police so zasedane z ikonami. Te trije so naslikani na platno, akril platno je. To je bik napade čebelarja pri čebelnjaku, to je medved ukrade panj od čebelarja, to je pa zgodba ubiranje roja. Čebelnjak in čebelari, dejansko je to. Olimpija, ti si tudi član šaleških likovnikov, zdaj že vrsto let. Kdaj si začutil ta klic po slikanju? Slikanje izhaja iz otroštva, samo nikoli ni bilo časa. Vse to sem delal tudi pred 20-30 leti. Nekaj osnutke sem doma naredil. Pol, prenego sem šel v pokoj, to je par let pred, da grem v pokoj, sem začel študirati, kaj bi jaz začel v pokoj ustvarjati. Na tak način pol sem rekel, zdaj se bom preusmeril na ikone pa panske končnice. Z ikonami sem imel več kot 40 samostojnih razstav. Moram povedati tudi, da sem obdaril dva svetovna prvaka, Novaka Đokoviča, ko nas je povabil v Bratislavi, sem imel razstavo tam, pa sem mu podaril eno ikono svetega Đorđeta. Pa drugi svetovni prvak je Petar Prec, njemu pa sem mu podaril ikono svetega Petra. Tek da tom se štejem v veliko čas. Zanimivo je, da je ta razstava postavljena v šestih razstavnih oknih. Število šest je število ljubezni. Malo za šalo, malo za res. V tem oknu seveda vidimo dva golobčka. V mesecu februarju smo, torej v Valentinovem. Kaj pravzaprav si želel predstaviti v tem oknu? Te golobčke na panjski končnic prikazuje ljubezen enega do drugega. To dejansko bi bila to ženitvena goloba, a pa goloba miru, kakor kjer hoče, izkazuje se ljubezen. To je pa Adam in Eva v rajskem vrtu. Kako je kača hotla Evo prepričati, da mora ugrizniti jabolko. Ne? V naslednjem zgornjem oknu vidimo mati in dete. To prikazuje ena kmečka soba, kak mama čuva otroka, pa na kolovratu prede predivo. Zgorna slika reče se babje mlin, dejansko stare ženske so metali v mlinu, pa ko so se skopali, zrihtali, so pa prišle mlade, pa nove pošlihtane ženske. V naslednjem razdelku seveda vidimo, da se ljudska tematika
tesno, tesno prepleta z religijo, z vero. Vera je bila globoko vpeta v slovenski narod. Dejansko je res. Tu samo podobo 10 Božjih zapovedi. Tu je Jezus na Oljčni gori, tu je sveti Izidor pri cerkvi Molija. S svojimi deli Olimpije resnično povezuješ dva svetova, ne zgolj Makedonijo in pa Slovenijo, dediščino Makedonije in Slovenije, pravzaprav tudi dve iz istega korena izhajajoči veroizpovedi, katoliško vero in pa pravoslavno vero. Vera ko vera, makedonska vera pa slovenska vera dejansko niso katoliki pa pravoslavci, ne? Pravoslavci imajo ikonopisje, katoliki tudi se vladajo po svetega pisma, svetniki so isti, tudi če gledamo od 4 evangelisti, tudi i slavijo i v Sloveniji i v Makedoniji. Makedonija ima 365 svetnikov, 365 za vsakega dneva po en svetnik. In že smo pri 6. oknu razstave panskih končnic Olimpije Košarkovskega v Muzeju usnjarstva v Šoštanju. Za vse tiste, ki nas boste spremljali preko YouTube kanala, dobrodošli na razstavo. Vsi tisti, ki si razstave še niste ogledali, prisrčno vabljeni. Pa pojdeva Olimpije naprej k zgodbam svetega pisma in zgodbam naše dediščine. To smo povedali, da je 10 Božjih zapovedi, to je kronanje Marija, to je križanje Isusa Kristusa, to je pa sveti Florijan, zavetnik gasilstva. To bi rekel za to panjsko končnico. Nekoč šnajderi, krojači so bili cari, si mogo čakati. To si mogo preganjati, da so ti kaj zašili, kako jakno ali pa hlače. In to je uprezorjeno, da polž preganja krojače. V tem je ta cela zgodba. Ne? Toto panjsko končnico sem najdel na trgu v Ljubljani, ob Ljubljanici. In ko sem prebral, da piše 1876 leta, pol sem se začel zanimati po literaturi, kaj to pomeni. To pomeni letnica, da je ustanovljena slovenska pošta. To leto je ustanovljena pošta v Ljubljani. Razstava našega lokalnega umetnika Olimpije Košarkovskega je odprta vse do aprila. Nas in pa seveda gledalce bo zanimalo, kakšni so vtisi obiskovalcev v tej razstavi, kakšni so tvoji lastni vtisi o tem, da razstavljaš spet v domačem prostoru. Takole bom začel. Sem bil izredno vesel, nepresenečen, da je toliko ljudi prišlo na razstavi, ko na vsaki razstavi ja sem imel ikone, ja sem imel panjske končnice, sem imel veliko naroda, veliko ljudi. Še pa še ljudi je bilo, nisem jih preštel, to bi mogli verjetno v muzeju vedeti, koliko ljudi je prišlo na razstavi. Kar je zelo dober pokazatelj priznanja tvojega dela. Številni obiskovalci so se vpisali tudi v knjigo spominov in mnenj. Ja, upam, da bomo nekaj prebrali tam. Marsikaj piše v tišci, to ostane, kjer je bil zadovoljen, kak je bil. To je najboljša kritika, če kaj napiše v knjigo spomina. Umetniku pa seveda spodbuda za nadaljevanje njegovega umetniškega esprija še naprej. Meni pa spodbuda, da svojega prostega časa ne zapravljam bilo kam, da ustvarjam v svojemu vrlogu. Za konec pa bomo pogledali še v knjigo vtisov in spominov, ki jih bo ob koncu razstave odnesel s seboj v svoj mali atelje naš Olimpije.
Šoštančani smo lahko resnično ponosni na našega meščana, ki stokratno razstavo predstavlja pred nas nov, njemu svojstven opus panskih končnic. Prepletenost naše dediščine, ki je zapisana v kolektivni duši naroda, življenja preprostih ljudi, je prepletena in prežeta z zgodbami svetega pisma in na ta način kot naše ponotranjene slike nezavednega zasije v nas. Razstavljene končnice so dragocena čipka časa, običajev in notranjega sveta, ki je za nas tako svet. Dragi Olimpije, iskrene čestitke in globok poklon. Take lepe zgodbe, ko imajo Slovenci, da so ponosni na svojo preteklost, to ne moreš verjeti. Zato me je še bolj spodbudilo, kakor delam ikone, sem rekel, tudi bom začel te panske končnice, ko to je zgodovinska zadeva in to se mora nekam zapisati, da ostane za namcem. Thank you.